Da ne bo izzvenelo napačno, jaz res upravičujem ministra in državnega sekretarja, enostavno se je v zadnjih dveh tednih zvrstilo absolutno veliko dogodkov, na katerih poskušamo biti prisotni. Jaz sem bila osebno prisotna v petek na tej fakulteti, v ponedeljek je bil tle državni sekretar, včeraj vodja sektorja, danes jaz žal z omejenim časom. Je pa danes z nami predstavnica delovne skupine oziroma dr. Maja Makovec-Brenčič, ki je vodila delovno skupino za kakovost in AKVIS in vam bo lahko absolutno odgovarjala vsaj na tisti del, ki se navezuje na kakovost v samem zakonu. Ja, res je, objavljena je bila nova različica zakona, kar je obarvano v rdečem, je za enkrat tisto, kar smo uspeli v zakonu samem že popraviti. Je pa tudi res, da, kot sem omenila, smo vsak dan na enem, dveh, včasih treh dogodkih in enostavno neko delo v pisarnah trpi, tako da žal vse stvari, vse pripombe, ki so bile danes, še niso upoštevane. Vem, da je vprašanje, ki nekako izhaja iz različnih univerz, tudi iz Univerze v Ljubljani, ali se bo javna razprava podaljšala, lahko povem jasno, da ni bilo namenjeno oziroma nimamo namena podaljševati javne razprave. Skratka, javna razprava se zaključuje ta petek, vendar to ne pomeni, predno bo kakšno razburjenje, to ne pomeni, da ne bomo še vedno sprejemali predlogov, to ne pomeni, da se ne bomo še vedno pogovarjali z deležniki, to ne pomeni, da ti predlogi, ki jih boste imeli po 29. ne bodo vključeni v sam zakon. Zdaj, morda bi bilo najbolje, glede na to, da res imam žal, tudi jaz omejen čas, da vkolikor lahko odgovorim na kakšna vprašanja, ki jih imate, ki se vam porajajo še vedno v prenovljeni, ne tako zelo prenovljeni različici tega zakona, da poskušam odgovoriti, vkolikor seveda to lahko, vkolikor pa ne morem, bom pa prenesla vse te dileme naprej državnemu sekretarju, ki seveda bdi na tem zakonu. Tako da. Ja. Mogoče bi bilo koristno, ker gre za malo spremembe v te nove različice. Aleksandra Kamnomrčeva. Torej, ker gre za relativno malo sprememb, a bi bile tako prijazne, da nam jih predstavite na kratko, ker nismo vsi uspeli prebrati. Vam odkrito povem, da tudi jaz že dva dni hodim naokoli in tudi jaz nisem uspela prebrati te različice. Imam pa eno svojo in ne vem, katera je bila objavljena. Vem, da to zveni morda smešno, ampak žal v takem tempu ne gre. Lahko pa, če me specifično vprašate po stvareh, ki so bile spremenjene. Torej, kakšni so zdaj postopki? Vi ste rekli, da javno vključuje, kar pa ne pomeni, da ne boste vključevali spremenje. Na kakšen način ste si to zamislili in ali imamo mi, ki smo neposredno udeleženi in smo srce tega zakona, ali imamo kakšno možnost vpogleda, feedbacka in katera različica bo tista, ki bo potem šla naprej. Torej, kako ste si ta proces dopolnjevanja pravzaprav zamislili, če pravite, da ne boste podaljšali razprave, senat Univerze v Ljubljani je včeraj pač sprejel en sklep, ki, v katerem se prosi oziroma da se razmisli oziroma prosi se pravzaprav za podaljšanje razprave in prosi se tudi za to, da dobimo na vpogled še enkrat dokončno varianto in z neko možnostjo, da damo pripombe, preden gre vse skupaj v parlament. Absolutno. Mislim, da sem že v petek pojasnjevala postopek, pa bom povedala še enkrat, ker mislim, da vsi prisotni niso bili prisotni v petek.
gre pač za to, da v takšni obliki javno razpravo zaključujemo ta petek. To pomeni, da hodimo okoli, da debatiramo in tako naprej. Ne? Vaši predlogi, ki bodo prišli, če še niso danes, prišli na ministrstvo, bodo pregledani strani državnega sekretarja, bodo pregledani strani drugih strokovnih služb in bodo vključeni, vkolikor bodo seveda lahko vključeni, v novo različico. To različico bomo po mojih vedenjih objavili, zdaj tretjo, a ne, zdaj imamo drugo, tretjo različico objavili na spletu, ker na e-demokracijo in tako naprej ne moramo več, to je za javno razpravo, a ne, namenjeno. Skratka, imeli boste vpogled v tisto različico, ki gre potem v medresorsko usklajevanje, ker verjamem, da boste spet imeli vpogled v to, kaj je bilo v medresorskem usklajevanju dorečeno, kaj lahko, kaj ne. Kot vemo, bo Ministrstvo za finance, ki je že poslalo ene svoje predloge, tudi verjetno so oblikovalo ta zakon, Ministrstvo za delo, Ministrstvo za infrastrukturo in tako naprej. Skratka, tudi če mi objavimo zdaj še ne vem katero različico, to ni tista različica, ki bo potem šla v parlament. Tako da vsekakor boste v celotnem postopku obveščeni. Eno vprašanje ima Miran Zupanič, AGRFT. A je to običajen potek javne razprave, da se, da se v teku javne razprave zakon spreminja, na ta način pravzaprav javnost sploh več ne ve, o kateri različici razpravlja, na katero različico se referira. Se vam zdi, da je ta postopek voden korektno in standardno? Morda ni najbolj standarden. Včasih imamo tudi javne razprave, ki pravzaprav sploh ne predvidevajo to vrstnih predstavitev zakona. Ne? Mi smo poskušali ravno s temi javnimi razpravami slišati vse deležnike, tudi tiste, ki niso bili vključeni v delovne skupine, kaj pravzaprav menijo o tem zakonu, kje se jim zdi sporen, kje je dober, vse ostalo, kar pravzaprav morda ni jasno v zakonu. In ravno iz razloga, ker smo že skozi javno razpravo ugotovili, da neke stvari niso jasne, a ne, ali pa da so narobe razumljene, pa niso bile tako mišljene, smo iz razloga transparentnosti želeli objaviti zdaj še ta popravek in še enega bomo. A ne. Tako da ne, ni to običajen postopek, razumem na eni strani zmedenost, ki lahko izhaja iz tega, ampak po drugi strani pa na nek način smo želeli to vrstno transparentnost, da veste, kaj se zakonom dogaja. Ja, glede na to, da veste, veliko javnih razprav je, ne? Ni samo ta, obstaja tudi razprave s sindikati, obstaja razprave na nivoju študentov in tako naprej. Je zelo težko vse deležnike sočasno obveščati o vseh spremembah, ki se dogajajo in na ta način smo pač želeli z objavo tega zakona zdaj novega včeraj, ne, smo želeli vsaj pokazati, kaj pravzaprav se dogaja z zakonom. Ker v petek, ko sem bila tle, je bil pa ravno nasprotno očitek, da zdaj pa ne veste več, kaj bo upoštevano in kaj ne. Skratka, glede, trudimo se, ampak včasih imamo občutek, da karkoli naredimo, ne bo v redu. Ne. Zdaj, kako delje, eno vprašanje, ali morda v vaši različici, ki jo imate, oziroma ali veste, ali je tisti del, ki govori o financiranju raziskovalnega dela na univerzi, dopolnjen ali ne, oziroma ali tista skupina, ki dela na zakonu o raziskovalni dejavnosti, že pripravila kakšen nov predlog in če je, kdaj bo to sploh znano? Namreč, ta del zadeva tako univerze kot javne raziskovalne zavode oziroma inštitute in je kar pomembna zadeva. Razumem, kolikor vem, ta del še ni dopolnjen. Žal vam v tem trenutku ne znam povedati, kje je delovna skupina, bila pa je ustanovljena delovna skupina za prenovo tistega zakona, ki spada žal pač v drug direktorat. Enostavno v tem tempu nisem uspela ugotoviti, kaj se dogaja na drugi delovni skupini. Hvala.
Morda imam še jaz eno vprašanje. Kaj je pravzaprav razlog za hitenje oziroma za nepodaljšanje javne razprave? Razlog je ta, da smo v teh 14 dneh oziroma dlje, en mesec je že pravzaprav zakon zunaj, nekako ugotovili, kje so te pomanjkljivosti, kaj pravzaprav so pereči elementi in da v enem trenutku se pač treba ustaviti in zadevo pogledati celostno, jo prenoviti, jo poglobiti, jo bolj definirati in potem seveda so drugi postopki, a ne, enostavno ne gre za hitenje, gre za običajne roke, ki nekako veljajo za sprejemanje zakona. No, pa pogledajte, a ni to, kar pravite, ne, da je treba samo osnovo ponovno premisliti in tako naprej, a ni to razlog za umik zakona? Ne samo za podaljšanje javne razprave. Žal se tle ne morem strinjati z vami. Ker namreč javnost ne bo več imela nekega formalnega vpliva na nadaljne oblikovanje zakona. Ne, ravno po tem petku. Ne, ravno o tem govorim, mogoče moram še enkrat na drug način povedati, ampak enostavno javnost ima še vedno vpliv. Glejte, mi dobivamo dnevno predloge takšne in drugačne iz javnih tribun, ki jih imamo, vsi vedno nimajo časa povedati to, kar mislijo, vsi vedno nimajo časa predstaviti idej do te bisti, da bi lahko na sami javni tribuni to razumeli, zato enostavno vedno prosimo, da se pošljajo pripombe, predlogi in tako naprej na ministrstvo, kjer lahko to v miru tudi preučimo in potem primerno vključimo v zakon. In to se bo nadaljevalo tudi po končanju te, kakor temu zdaj rečemo, javne razprave. Zdaj, mislim, tako, če mikrofon. Lahko... Pa ime. Miha Gruma, grafeta, nepedagoški delavc. Zdaj, v bistvu, če lahko razberem zadnje dogajanja, ne, ki so pač se dogajale, lahko vidimo, da vsi govorci, ki so pač nastopali, so več ali manj, mislim, ne vsi govorci, jasno, ne vsi, ampak so predlagali, da se zakon kot tak, v bistvu ta predlog, da se umakne. Se pravi, da so proti temu predlogu, v svoji celoti. To je bil nekak, da se še enkrat razmisli, da se še enkrat vzame čas in da se na novo to napiše. Ker je v bistvu že sam koncept noter, sam duh tega predloga nekje zgrešen. Zdaj pa, če je v bistvu še nadalje, naprimer, ta strokovna javnost, ki je tukaj deloma prisotna, nasprotuje temu, sploh temu zakonu. Kako pa vi vidite, da bo sploh možno karkoli sprejeti, oziroma za koga sprejemate, če je ta strokovna javnost, katero se to dotika dejansko, nasprotuje temu? Glejte, očitno je moja izkušnja drugačna kot vaša. Jaz sem bila v teh parih dneh na vsaj štirih koncih Slovenije, kjer nihče ni tako ostro nasprotoval temu zakonu. Kvečemu so, vsaj to, kar slišimo strani rektorjev, v enem delu tega zakona zadovoljni. Sigurno so še stvari, ki bi jih bilo bolje zapisati, drugače zapisati, popraviti. Vsaka univerza ima tudi malce svojstven pogled, recimo na financiranje in tako naprej, ampak nikjer pa ni bil predlog, razen v petek, ko sem bila tukaj, nikjer ni bilo predloga, da bi se umaknil ta zakon ali da bi kakorkoli začeli na novo pisati ta zakon. So predlogi, da se podaljša javna razprava, ampak kot sem zdaj že dvakrat povedala, bomo na drug način to javno razpravo podaljšali, ne pa formalno. Roman Kuhar, Filozofska fakulteta. Mene samo zanima, če boste zdaj s tem procesom sprejemanja tega zakona nadaljevali, če mogoče veste, kako bo organizirano drugo branje v parlamentu, torej na odboru. To vprašanje povezujem s tem, kar je Goras prej spraševal. Na drugem branju je še možno sodelovanje zunanjih
predstavnikov fakultet in tako naprej. Zanima me, kako bo to organizirano, če ste o tem že razpravljali in če bo na tisti točki, ko se še sprejemajo amandmaji, v tem smislu možno sodelovanje zainteresirane javnosti. Glede na to, da so to običajni postopki, ne vidim razloga, zakaj bi bilo to organizirano drugače. Vi lahko dajete amandmaje na katerikoli člen, dokler je odprt, tako da ali, mislim, vi, preko svojih predstavnikov v parlamentu, ne? Ja. Ja. O tem še nismo razpravljali, ampak vkolikor je to običajno postopek, ne vem, zakaj bi bil drugačen. Ja, mogoče še samo na kratko rekapituliram. Jašele Zeganov, Filozofska fakulteta, študent. Če mogoče na kratko rekapituliram neki skrbi, ki so bile v bistvu izražene v zadnjih parih minutah. Torej, če ste dobivali pripombe tako strani študentov, kot recimo strani sindikatov, da je veliko zgrešenih sploh predpostavk v zakonu, da gre za poglabljanje komercializacije oziroma na začetku smo zmotno uporabljali termin uvedba komercializacije. Dva dni nazaj je državni sekretar rekel, prosim, ne govorite o uvedbi, ker že imamo komercializacijo, torej lahko govorimo samo o poglabljanju. Torej, če je bilo veliko očitkov o tem, pa se recimo rektori problematizirali samo en del zakona, a ni to potem vse skupaj razumljeno kot neko veliko nestrinjanje in na kakšen način bi potem lahko rekli, da boste pač z istim, ste objavili pač neko novo različico, ker je nekaj predlogov, čeprav zelo malo predlogov upoštevanih in nekaj stvari je spremenjenih, nekaj realnih, nekaj kozmetičnih. Kako lahko rečete, da potem boste na podoben način naprej postopali oziroma dajali javnosti še manj možnosti vpliva razen preko poslanskih skupin, tukaj ne vidim tudi na kakšen način, mislim, kakšen je to mehanizem za dopolnitve tako pomembnih in obsežnih konceptov, kot so definirani v zakonu. Edino, če pač se zanašamo na SDS v parlamentu, da bo v našem imenu dajal pač neke smiselne popravke, ki jih zahtevamo. Pravzaprav ne vem, kaj je bilo vprašanje, ampak bom poskusila vse nekako odgovoriti na tole. Reformuliral sem vprašanje, ki je bilo že nekajkrat postavljeno in je ostalo neodgovorjeno. Skratka. Ja, razumem, vi govorite o komercializaciji, ne? Ampak vi govorite en drug jezik, kot jaz z tega enostavno v tem zakonu ne vidim. Ker če bi, pa bom zdaj mogoče malce slikovita, ne? Ker če bi to, kar pravite vi, ali pa pač vi ste predstavnika na ene organizacije, to, kar pravi vaša organizacija, pogledala napram temu, kar mogoče reče dr. Makarovič ali pa kakšen podoben komentator, bi mogoče ugotovili, da gre za diametralno nasprotne poglede. Tako da morda bi pa, ne vem, morda bi pa bilo dobro, da da je stvar arbitrarne presoje, katero ne, jaz samo pravim, da vi vidite stvari na en način, ne? Medtem ko isto stvar lahko vidi nekdo drug na precej drugačen način. To je ravno zaskrbljujoče, to je problem, kako bo zakon, ki bo dvoumen, brali na različne načine. Tisto, kar je dvoumno, ampak zdaj nisem slišala ničesar konkretnega. Ne? Komercializacija zame, tako kot vi uporabljate, ni konkretna stvar. Komercializacija je, ne vem, kaj točno. No? Mislim, enostavno ne vem, kaj v tem zakonu je komercializacija. Ok, bom še enkrat pojasnila. Bom še enkrat pojasnila, pa mislim, da bom pa potem žal morala iti, ampak da še enkrat pojasnim. Predvideno je bilo takole, če smem. Ali pa ne? Še vedno na ustavna vrečju.
da odgovorim, ja. Ker gre za repliko. Da odgovorim. Gre za to, da je bilo predvideno, zdaj bom pa govorila o odstotkih, 28%, 28,5%, to je 100:40, a ne, predvidenih plačljivih mest, v kolikor so zapolnjena vsa brezplačna mesta. A je zdaj jasno? Ali še... Kjim zakonu piše, da morajo biti zapolnjeno vsa brezplačna mesta? Poslite, tega zakonu ni? Vkolikor še ne piše, bo pisalo. Zdaj je popravljeno. Ja. Se pravi, vkolikor še ne piše, bo pisalo. Je, že piše, da okay. Še zmeri bojo ta na prostem trgu. Kaj bo na prostem trgu? Ne, je regulirano še vedno. Zdaj te tu se razumemo, se kaj je na prostem trgu. Eno, ampak kaj da pomeni na prostem trgu? Ja, Bojana Ivičević, študentka filozofije in primerjalne književnosti. Zdaj, govorili ste o tem, kako iz dneva v dan prejemate veliko število pripomb in predlogov. In mene tukaj sicer zanima, kakšen je kriterij oziroma ali mi lahko podate pač objektiven kriterij na podlagi, česa se upoštevajo oziroma zavrnejo določeni predlogi, ki se pošljejo. Sicer, ali je to odvisno recimo od številčnosti približno vsebinsko enakih mnenj, ali recimo so tukaj tudi neki strokovni posegi pač, oziroma neke odločitve na podlagi pač nekih strokovnih kompetenc. No. Tako. Ja, zakon se sicer ne piše kvantitativno, ampak sigurno pa, če dobimo, ne vem, 100 vprašanj, zakaj plačljiv študij, razumemo, da to očitno ni dovolj jasno zapisano v samem zakonu, ker plačljiv študij ni bil zamišljen in tudi ni namenjen tako, kot je razumljen v javnosti. Tako da to recimo je eden od kriterijev, ko ugotovimo, da ni nekaj razumljeno pravilno, se enostavno to zapiše bolj jasno. Vkolikor, ne vem, zdaj vam, glede, k mene prihajajo ti predlogi, ne? To prihaja ali na glavno pisarno in potem državnemu sekretarju, tako da mogoče nisem najbolj prava oseba, da odgovarjam na to, ampak, ampak enostavno, glede, zakoni se pišejo strani, ko dobijaš pripombe strani vseh deležnikov in ugotavljaš skozi neke člene, da morda ni bilo dovolj jasno, da morda ni dosti definirano, da morda je še pa bilo kaj izpuščeno, na kar, ko si pisal zakon, nisi pomislil in tako dalje. Jaz imam en komentar in eno vprašanje. Glejte, vi govorite, da prihajajo diametralno nasprotna stališča in ste potem omenili doktorja Makaroviča. Zdaj, mi smo tukaj na javni univerzi. Ena od temeljnih nalog zakona je, da uredi financiranje javnih univerz. In če je torej iz javnih univerz veliko pripomb, in to z tehnimi argumenti, da ta zakon ne ureja in jasno ne definira niti vsebine javne službe, niti obsega javne službe, niti načinov, različnih možnih načinov virov, oziroma načinov financiranja javne službe, kaj šele obsega v duhu tega, kar je odločilo Ustavno sodišče leta 2011, potem imajo verjetno argumenti, ki prihajajo iz javne sfere, nekoliko večjo težo kot argumenti, ki prihajajo iz zasebne sfere. Mislim, da ta argumentacija, oprostite kolegica, ni niti korektna, niti ne vzdrži presoje. Zdaj pa čisto konkretno vprašanje. Veliko pravnikov in to strokovnjakov profesorjev pravi, da je ta zakon napisan dvoumno, nedoločno in v tem smislu seveda omogoča različne razlage. Zato vas prosim, da nam odgovorite z imeni in priimki, kdo so bili člani delovnih skupin, ki so ta zakon pisali, ker pravzaprav imamo opravka z enim dokumentom, ki naj bi uredil neko področje, ki 22 let še ni urejeno, tako kot bi bilo treba, kar se financiranja javnih univerz tiče in vi pravzaprav silite javne univerze v revolt, verjetno ga boste tudi dobili in če že to počnete, potem se želimo vedeti, kdo za tem dokumentom stoji. Hvala lepa. Z veseljem odgovorim na to, ampak žal ne vem na pamet, ker nisem sodelovala ne pri eni, ne pri drugi.
za skupino, imam pa napisano, no, za skupino kakovost bo lahko odgovorila dr. Brenčič. Ja, za ostalo pa, glede, bili so povabljeni vsi deležniki, koga so pa poslali kot predstavnika, ne? Vi ste direktorce direktorata za visoko šolstvo, pa ne veste, kdo je zakon pisač. Mislim. Vi ste koordinirali delo s parlamentom tudi, tu je piše. Glede. Glejte, lahko mene osebno napadate, a ne? Ne, glejte, zdaj pa res mislim, da je čas, da pojasnim ene stvari. Skupine so bile imenovane, predno sem nastopila svoj mandat. Zato tudi nisem bila imenovana v njih, verjetno bi v nasprotnem primeru bila imenovana v njih in bi tudi verjetno sedela na vseh teh skupinah. Jaz sem tle zato, da pojasnjujem stvari, kot so danes, ker so v teku. Za ene druge stvari bo enostavno tle pojasnjeval član oziroma članica, članica te delovne skupine, iz druge delovne skupine, ki se je srečala samo dvakrat, pa ne bi zdaj šel podrobnosti, zakaj je bilo tako, ker mislim, da bomo potem razpravljali še naslednje pol ure, jaz pa žal moram iti, je enostavno bilo tako, da nekih predlogov ni bilo, kar je bilo dogovorjeno. Zakon se je deloma pisal v teh delovnih skupinah, deloma ga je pisal dr. Pečarič, deloma se popravlja tudi na direktoratu strani strokovnih sodelavcev, ki seveda na drugi strani poznajo sistem in kaj več kot to pa ne vem. Ampak res imam občutek, da karkoli bom odgovorila, pač vam ne bo všečno. Jaz lahko samo povem za to področje kakovosti in, se pravi, zagotavljanja kakovosti in NAKVIS-a. Mi smo tri vsebinska področja, to je akreditacijsko področje, pomeni zagotavljanje kakovosti in seveda temu vsled ustanavljanje zakonov o akreditacijski postopki, predvsem pa prehod na institucionalno akreditacijo. Potem smo se dotaknili področja transnacionalnega izobraževanja spet znotraj postopkov zagotavljanja kakovosti in pa smiselne uporabe ZUP-a v teh postopkih, ker vemo, da so nas marsikje zelo pestile in smo tudi ta del vsebinsko skušali umestiti, kolikor je pač mogoče znotraj pravnega okvira, tako ustavnega kot vseh določil, ki iz tega izhajajo za izvedbo teh postopkov. Tukaj ob meni je tudi Mitja Urbanc, ki je bil tudi član te skupine. Mi smo pa sodelovali z vsemi deležniki in tudi vsi predstavniki deležnikov so bili imenovani v to skupino. In sicer sindikati, študentje, samostojni zavodi, rektorska konferenca, NAKVIS seveda, ker pač je najbolj vključen v in samostojni visokošolski zavodi in delodajalci, seveda. Skratka, tudi z vidika enke in nekarja, tako kot je to prav in kot tudi evropski standardi za zagotavljanje kakovosti usmerjajo, smo res delali, lahko rečem, od junija do oktobra, imeli 6 oziroma 7 srečanj, se v resnici tudi ukvarjali najprej z enim obsežnim razmislekom o tem, kaj sploh želimo, pa na drugi strani, kaj zmoremo v tem sistemu, tukaj smo seveda na obeh straneh, skušali pač vsebinsko pripraviti podlage, ki so se potem tudi umestile v ta zakon. Jaz sem pravzaprav moram reči, ne, vesela, ker je najmanj na nek način teh odzivov prav na tem področju. Očitno smo vseeno nekaj dobili smiselnega, seveda smo pa še vedno vsi odprti, vsaj na tem delu do tega, da prisluhnemo argumentiranim, bi rekla zelo konkretnim, neposrednim predlogom, kako morda to še zapisati boljše, da smo si pa kje želeli še ostrejše, še višje, še zahtevnejše kriterije, pa mislim, da je seveda kar vsem verjetno razumljivo, iskali smo pa skupen jezik vseh in na koncu je delovna skupina tiste naše predloge, ki so šli seveda naprej potem na ministrstvo v postopek obravnave, tudi skupno podprla. To lahko rečem z naše strani in dela, ki smo ga upravili. Obstajajo vsi zapisi, obstajajo seveda tudi vsi, lahko rečem, vsebinski razmisleki celo in zapisani vsebinski razmisleki, njih bilo malo. Moram pa reči, da so bile kar dolgotrajne te delovne skupine in kar precej
konstruktivnih razmislekov so prinesle, povezanih seveda tudi z vsemi drugimi področji visokošolskega sveta, saj je ta del neposredno vpet seveda v zmožnosti in kriterije, ki jih na drugih ravneh prinaša tudi ta zakon. Jaz se opravičujem, ampak jaz res imam obveznosti naprej. Žal, sem že predstavljeni tri stvari. Potem bom pa izkoristil priliko, dokler ste še tu, pa vas bom še sam nekaj vprašal. Ponavadi se, preden se začne pisati zakon, naredi analizo. Ne? A ta analiza je narejena, verjetno. Se jo da kje videti. Analizo stanja v visokem šolstvu. Imate v začetku. Namreč to, kar je na začetku, se meni zdi eklektika. Tu jaz ne vidim analize, posamezni deli med sabo niso usklajeni, metodološko stvari ne štimajo, da ne govorimo o recimo vestnosti pri citiranju in slovnici in tako naprej. Se pravi, če je to analiza, potem se bojim, da je izhodišče precej nejasno in se improvizira. Ne? Pri temeljnih stvarih se improvizira. Razen, če imate v ozadju neko študijo, recimo, kakšni bodo, na primer, socialni učinki tega zakona in podobno. Glede, analiza je tista, ki jo imate v predlogu zakona. Tako. In to je to. To je to. Hvala. Copy-pasteno iz NPVŠ-ja in še iz nekaterih. Ki je podlaga za zakon, ja. Zdaj treba omeniti ustavne določbe, ne, ki so tukaj podlaga za spremembo, kar se tiče tako financiranja, kot seveda tudi transnacionalnega izobraževanja, to je evropskega usklajevanja na pretoku storitev. To sta zagotovo dve smernici, ki sta spodbudili sploh, da se je ministrstvo, to je tudi moje razumevanje, ne, lotilo sprememb tega zakona. To je tako ali tako osnovni namen bil spremembe zakona. To sem že v petek pojasnjevala, jaz se opravičujem, včasih ne vem več, kje povem, pa kje ne. Res se opravičujem, žal moram iti, še enkrat opravičujem in državnega sekretarja in ministra. Mislim, da imate izjemno kompetentno sogovornico, ki vam bo lahko pojasnila podrobnosti posameznih členov, ki se navizujejo na kakovost. Prav tako je tle predstavnik ŠOS-a, ki je sodeloval pri teh stvarih, tudi z nami hodi na vse te javne tribune, slišal je že mnogo pojasnil strani in državnega sekretarja in ministra, tako da sem prepričana, da bosta oba dva lahko kompetentno na vaše vprašanje odgovarjala. Vkolikor na kakšno vprašanje ne boste dobili odgovora, vljudno prosim, da pošljete ta vprašanja, dileme, predloge in vse ostalo pač na ministrstvo. Hvala. Lahko se pač našteva vse možne deležnike, ki so sodelovali zdaj, koga preostali jemljamo kot legitimnega predstavnika, lahko nekdo legalni predstavnik v skupnosti, ampak je tudi dejstvo, da delovne skupine niso pokrile celotnega besedila tega zakona. Tako da pač govoriti o tem, da smo imeli že prej, pač besedo pri temu je pač to ni resno. Zato sem hotel dodati.